Tukaj smo v Mariboru, vi ste ljubljanski, slovenski prvak biljardo. Povejte, kakaj je sploh scena biljardna v Sloveniji? Scena biljardna sploh je zadnje čase dosti razvit. Imamo dosti talentov v Sloveniji, mladih, fantov in punc, ki počasi napredujejo, tako da jaz mislim, da v roku par let bo biljard na močnem nivoju. Se lahko kosamo z ostalimi državami v Evropi. Pa je infrastruktura, torej je dovolj biljarnic v Sloveniji, v Mariboru, da se lahko človek razvije, da špila, da je kakovostno? Ja, najbolj pomembno je, da igraš z boljšimi od sebe, tako da če bi imel veliko močnih igralcev, bi bilo še lažje do napredka. Ampak glede na to, da smo majhna država, imamo kar dovolj klubov v Sloveniji, tako da imamo 120 registriranih igralcev v Sloveniji, tako da to ni tako malo. Prej sem slišal, da je Evropsko prvenstvo, ki ga gosti Slovenija in je prijavljenih 128 igralcev. Kako je to za slovenske igralce? Se lahko razvijajo, lahko pokažejo kaj, lahko vi pokažete kaj tam? Jaz lahko, ker nastopam že kar 15 let na močnih mednarodnih turnirjih, tako da pričakujem najmanj med 8 najboljših na tem turnirju. Ni pa evropska, ampak je mednarodni turnir. Zdaj pa eno tako malo zabavno vprašanje. Kaj se pije zraven biljarda? Ja. Največ voda, ne? Če po prvič povem. To je profesionalni biljard. Profesionalni, ja. Se pije pač brez alkoholne pijače, drugače pa tudi kakšno pivo se lahko spije. Pa boljši snuker ali biljard? Ja, jaz sem igralec biljarda, tako da je to vprašanje smešno. Valjda biljard.